Srbski študenti so dopoldne začeli 24-urno blokado prometa v Beogradu, nastal je popoln prometni kolaps. Na tisoče študentov, ki so se jim pridružili tudi motoristi, kmetje s traktorji ter številni Beograjčani, je blokiralo eno najpomembnejših cestnih vozlišč v mestu. Študenti napovedujejo stopnjevanje protestov, dokler oblasti ne bodo izpolnile njihovih zahtev, med drugim objavo celotne dokumentacije o prenovi železniške postaje v Novem Sadu. V zrušenju nadstreška je pred skoraj 2 mesecema umrlo 15 ljudi. Žrtvam so se tudi danes po vsej Srbiji poklonili s 15-minutnim molkom. Melita Stolnik. Namesto avtomobilov so več glavnih beograjskih prometnic danes zavzeli študenti. Na tisoče se jih je z 2 koncev prestolnice odpravilo do velikega cestnega vozlišča Autokomanda, ki Beograd povezuje z jugom države. Planiram, kao što ste rekli, da ostanem 24 sata. Prosto mislim da je to nekako moja dužnost. Jutri do 10. ure bodo študenti blokirali prometnico v znak državljanske nepokorščine. Uveče ja očekujem da će biti velika podrška kada se završi radno vreme, da će doći veliki broj građanstva. Tudi v boju proti korupciji so se študentom v doslej največji blokadi prometa pridružili dijaki, kmetje s traktorji, sindikati in številni prebivalci srpske prestolnice. Došla sam da potražim studente jer je ovo prvi put da smo se ovoliko organizovali da zapravo promenimo nešto. Bila sam na protestima i ranije, ali nikad nije bilo ovako dobro organizovano. Dakle, na sve su mislili, tako da stvarno ovaj put verujem i nadam se da ćemo promeniti nešto jer je dosta bilo. Tudi napadov na študente. Zadnja incidenta sta se zgodila konec tedna v Novem Sadu, ko je voznica avtomobila zapeljala v 25-letno študentko in jo huje poškodovala. Vozilo nujne medicinske pomoči pa je do smrti povozilo psičko Dono, ki je postala simbol protestov. Neko traži više sumnjajući u nešto. Ja tražim od svih da dostavimo ama baš svaku sitnicu koji su tražili, makar to nikakvog smisla nema. Se je srpski predsednik odzval na očitke stroke in študentov, da niso objavili celotne dokumentacije o prenovi železniške postaje v Novem Sadu, kjer je 1. novembra lani v zrušenju nadstreška umrlo 15 ljudi. 4 osnovna zahteva, nije se ništa menjalo i neće se menjati dok se ne ispuni. Študenti napovedujejo stopnjevanje protestnih akcij. Imajo vse več podpore v tujini in na družbenih omrežjih, tudi v Sloveniji. Študenti in mladina imajo vedno prav, je na Instagramu zapisala slovenska glasbena skupina Laibach.